Pozdravljeni. Naj vam na hitro predstavim nekaj o našem projektu HeatShield. Sem Tjaša Pogačar, prihajam z Biotehniške fakultete, kjer sodelujemo v evropskem projektu, ki združuje različne strokovnjake, ki jih povezuje namen izboljševanja odpornosti evropske delovne sile na vročino. Če se torej sprašujete, ali je vaše delovno okolje pripravljeno na vročino, vam morda lahko pomagamo. Želimo vam pomagati prepoznati težave, ki se v vašem podjetju pojavljajo zaradi vročine in vam pokazati, kako jih lahko blažimo. S tem namreč pridobi tako podjetje kot tudi delavci. Svetujemo vam zastonj, saj projekt financira Evropska unija. Da si boste lažje predstavljali, kaj počnemo, si lahko pogledamo nekaj o našem dosedanjem delu. Jasno je, da vročina pomembno negativno vpliva na zdravje in produktivnost delavcev. In verjamemo, da za uspešnost podjetja potrebujete zdrave, dobro storilne delavce. Imamo različne vire vročine, lahko je to delo zunaj na soncu ali pa noter v delavnici ob vročih strojih. Vsekakor teh virov ne moremo odstraniti, lahko pa blažimo vročino. S senčenjem, ventilacijo, klimatskimi sistemi, mnogokrat pa to ni mogoče. Takrat uporabljamo osebne rešitve za hlajenje. Lahko so to prilagojena oblačila, ustvarjene hladilne oaze v danem okolju. Poskušamo lahko prilagoditi urnik dela, se prilagoditi različnim posameznikom, ki imajo glede na svoje fizične lastnosti različne zahteve. Izrednega pomena pa je predvsem dobra hidracija. Lahko preprečite izgube produktivnosti in negativne vplive na zdravje in to tudi že z majhnimi finančno ugodnimi ukrepi. Pomembno je, da so učinkoviti in izvedljivi v vašem okolju. Lahko vam pomagamo poiskati posamezne rešitve, lahko pa tudi ustvariti celosten načrt ukrepanja ob vročini. Vse, kar morate vi storiti, je, da nas kontaktirate, lahko na naš skupen naslov ali pa v Sloveniji na moj naslov, lahko tudi po telefonu. Čim več delavcem v Evropi bi radi omogočili dostop do strokovne pomoči pri blaženju negativnih vplivov naraščanja temperature. Z veseljem bomo sodelovali z vami. Hvala za vaš čas in lep pozdrav!